Berilo iz knjige Ellen White, Zdravje na dosegu roke, 43. poglavje. Popolnejša izkušnja. Stalno potrebujemo novo Kristusovo razodetje, vsakdanjo izkušnjo, ki se ujema z njegovimi nauki. Dosegljivi so nam visoki in sveti cilji. Božji namen je naše stalno napredovanje v spoznanju in čednostih. Njegov zakon je odmev njegovega glasu, ki nas vabi: pomakni se više, bodi svet, še svetejši. Vsak dan napredujemo v spopolnjevanju krščanskega značaja. Tisti, ki opravljajo Gospodovo delo, potrebujejo višjo, globljo in širšo izkušnjo, kakor pa so mnogi sploh pomislili, da bi jo lahko imeli. Mnogi, ki so že člani Božje velike družine, vedo malo o tem, kaj pomeni opazovati njegovo slavo in se spreminjati iz slave v slavo. Mnogi le nejasno dojemajo Kristusovo vzvišenost in vendar njihovo srce trepeta od veselja. Hrepenijo po tem, da bi popolneje in globlje občutili zveličarjevo ljubezen. Takšni naj negujejo vsako željo duše po Bogu. Sveti Duh dela s tistimi, ki želijo biti obdelani, spreminja tiste, ki želijo biti spremenjeni, ter oblikuje tiste, ki želijo biti izoblikovani. Negujmo duhovne misli in svete pogovore. Videli ste šele prve žarke zore njegove slave. Če boste napredovali v spoznavanju Gospoda, boste spoznali, da je pravičnikova pot kako luč zore, ki sveti bolj in bolj do popolnega dne. Kristus je rekel: to sem vam povedal, da moja radost ostane v vas in da se vaša radost dopolni. Pred seboj je vedno gledal sadove svojega poslanstva. Njegovo pozemsko življenje, ki je bilo tako polno garanja in samopožrtvovalnosti, je razveseljevala misel, da ves ta trud ne bo zaman. Njegovo darovanje življenja za življenje ljudi mu bo omogočilo obnoviti v njih Božjo podobo. Dvignil nas bo iz prahu, preoblikoval naš značaj, da bo podoben njegovemu, in ga okrasil s svojo slavo. Kristus je videl trud svoje duše in bil zadovoljen. Videl je razsežnost večnosti in srečo tistih, ki bodo po njegovem ponižanju prejeli odpuščanje in večno življenje. Bil je ranjen zaradi njihovih prestopkov in potrt zaradi njihovih krivic. Zadela ga je kazen zaradi njihovega miru in z njegovimi ranami so bili ozdravljeni. Slišal je glasove odrešenih. Slišal je odkupljene peti Mojzesovo in Jagnetovo pesem. Čeprav je moral pred tem doživeti krvavi krst, čeprav so morali grehi sveta pritiskati njegovo nedolžno dušo, čeprav je nad njim počivala senca nepopisne bolečine, je vendar zaradi radosti, ki mu je bila namenjena, pretrpel križ in se ni menil za sramoto. Te radosti naj bi bili deležni vsi njegovi sledilci. Ne glede na velikost in slavo prihodnjega življenja, naša nagrada ni prihranjena le za čas končne osvoboditve. Že tukaj lahko z vero stopimo v zveličarjevo veselje. Podobno kakor Mojzes moramo vztrajati, kakor da bi videli nevidnega. Cerkev se sedaj vojskuje. Spopadamo se s svetom, ki je v temi skoraj popolnoma pogreznjen v malikovalstvo. 99 jih varno uživalo je zavetja hlad, ena je zatavala v gorovje, stran in proč od zlatih vrat. Daleč od skrbi pastirja, po divjini sama dirja. 99 jih še imaš, ali niso ti dovolj? Pastir odvrne in pove: moja je tudi tista, ki tava daleč proč od polj. Zato iskat jo grem gore. Noben odrešen ne bo zvedel, v kakšno se je temo podal, kako globoke vode je prebredel, ko zgubljene je iskal.
V divjini je zaslišal klic v nebogljenih izdihljajih. Gospod, odkot krvava sled vse povsod po teh je krajih? Da zgubljene našel bi, zanje sem prelival kri. Zakaj na rokah so poškodbe? Trnje je postalo del te zgodbe. Ampak med skalovjem pa grmi, se kakor groma glas v nebo glasi. Veselite se z menoj, ker izgubljeno peljem zdaj s seboj. Angeli v nebesih s petjem so skalili mir, veselite in radujte se nebesa, saj svojo ovco vrača se pastir. Toda prihaja dan, ko bo boja konec in bo izbojevana zmaga. Božja volja se mora zgoditi na zemlji tako, kakor je v nebesih. Zveličani narodi ne bodo poznali drugega zakona, poleg zakona nebes. Vsi bodo srečna in zedinjena družina, oblečena v obleko slave in hvaležnosti, v oblačilo Kristusove pravičnosti. Vsa narava bo v svoji neprekosljivi lepoti dajala Bogu slavo in ga častila. Svet se bo kopal v nebeški svetlobi. Svetloba meseca bo kakor svetloba sonca. Svetloba sonca pa bo sedemkrat močnejša od sedanje. Leta bodo minevala v veselju. Nad tem prizorom bodo skupaj pele jutranje zvezde in vsi Božji sinovi bodo radostno vzklikali. Oče in sin pa se bosta združila v oznanilu. Greha ne bo več, tudi smrti ne bo več. Te prikazni prihodnje slave in z Božjo roko naslikani prizori morajo biti dragoceni njegovim otrokom. Stopite na prag večnosti in prisluhnite veličastni dobrodošlici tistim, ki so v tem življenju sodelovali s Kristusom ter so imeli za prednost in čas trpljenje zaradi njega. Z angeli vred polagajo svoje krone pred odrešenikove noge in vzklikajo. Vredno je jagnje, ki je bilo zaklano, prijeti moč in bogastvo in modrost in krepkost in čast in slavo in blagoslov. Sedečemu na prestolu in jagnjetu blagoslov in čast in slava in moč. Tam se bodo odrešeni pozdravili s tistimi, kateri so jih usmirili k vzvišenemu zveličarju. Združili se bodo v poveličevanju njega, ki je umrl, da bi ljudje lahko živeli življenje, ki se lahko primerja z Božjim. Boj je končan. Žalost in stisk je konec. Pesmi zmage odmevajo v nebesih, ko odrešeni stojijo okrog Božjega prestola. Vsi povzemajo veselo melodijo. Vredno je jagnje, ki je bilo zaklano in nas je odkupilo Bogu. Potem sem videl in glej, velika množica, ki je nihče ni mogel sešteti. Iz vsakega naroda in iz vseh rodov in ljudstev in jezikov, stoječe pred prestolom in pred jagnetom, oblečene z belimi oblačili in palme v njihovih rokah. In kličajo z velikim glasom, rekoč: Zveličan je našemu Bogu, sedečemu na prestolu in jagnetu. To so tisti, ki prihajajo iz velike stiske in so oprali svoje oblačila in jih pobelili v jagnetovi krvi. Zato so pred Božjim prestolom in mu služijo noč in dan v njegovem svetišču in sedeče na prestolu razpne nad njimi svoj šotor. Lačni ne bodo več, ne žejni, tudi sonce jih ne zadene, ne nobena vročina. Kajti jagnje, ki je sredi prestola, jih bo paslo in vodilo k studencem voda življenja. In Bog obriše vsako solzo z njihovih oči. In smrti ne bo več, ne žalovanja, ne upitja, ne bolečine ne bo več, kajti prvo je prešlo. Vedno imejmo pred seboj podobo nevidnih stvari. Tako bomo lahko pravilno vrednotili večne in minljive reči. To nam bo dalo moč spodbuditi druge k plemenitejšemu življenju. Bog nas vabi. Stopi k meni na goro. Prednje Mojzes postal Božje orodje za osvoboditev Izraela, je Bog določil,
da se je 40 let družil z njim v gorski samoti. Preden je podal Božje sporočilo faraonu, je govoril z angelom pri gorečem grmu. Preden je kot predstavnik Božjega ljudstva prejel njegove zakone, je bil poklican na goro, da bi videl njegovo slavo. Preden je izvršil pravico nad malikovalci, je bil skrit v skalno razpoko in Gospod je rekel: Klical bom Gospodovo ime pred teboj. Milostiv, počasen za jezo in obilen v milosti in resnici, ki pa krivega nikakor ne šteje za nedolžnega. Preden se je poslovil od življenja in odložil svoje življenjsko breme za Izraela, ga je Bog poklical na vrh Pizge in mu tam pokazal slavo obljubljene dežele. Preden so šli učenci na svoje poslanstvo, so bili poklicani na goro z Jezusom. Pred močjo in slavo petdesetnice so doživeli noč skupaj z veličarjem, sestanek na Galilejskem griču, poslovilni prizor na Oljski gori z angelsko obljubo ter dneve molitve in občestva v gorni izbi. Ko se je Jezus pripravljal na večjo preizkušnjo ali pomembnejšo nalogo, je šel v gorsko samoto in preživel noč v molitvi k svojemu očetu. Noč molitve je bila predhodnica posvečenja apostolov, pridige na gori blagrov, spremenjenja, duševne muke v sodni dvorani in križanja ter slavnega vstajenja. Tudi mi si moramo določiti čas za razmišljanje in molitev ter sprejemanje duhovne osvežitve. Moč in učinkovitost molitve premalo cenimo. Molitev in vera bosta naredili to, česar ne more doseči nobena moč na zemlji. Redko pridemo dvakrat v popolnoma enak položaj. Stalno se srečujemo z novimi prizori in preizkušnjami. Zato nam pretekle izkušnje ne morejo biti zadosten vodnik. Imeti moramo trajno luč, ki prihaja od Boga. Kristus vedno pošilja sporočila tem, ki poslušajo njegov glas. V noči duševne muke v Getsemanskem vrtu speči učenci niso slišali Jezusovega glasu. Imeli so nejasen občutek angelske navzočnosti, vendar so zamudili vpliv in slavo tega prizora. Zaradi svoje zaspanosti in otopelosti niso bili zmožni prijeti dokaza, ki bi okrepčal njihovo srce za hude dogodke, ki so bili pred njimi. Tako tudi danes ljudje, ki so jim zelo potrebna božanska navodila, pogosto ostanejo brez njih, ker niso v zvezi z nebesi. Molitev je nujna zaradi skušnjav, katerim smo vsak dan izpostavljeni. Nevarnost preži na vsakem koraku. Skušnjavam so izpostavljeni zlasti tisti, ki želijo druge rešiti iz greha pogube. Zaradi stalnega stika z grehom potrebujejo močno Božjo oporo, sicer se bodo tudi sami pokvarili. Kratki in odločilni so koraki, ki vodijo iz visokega in svetega položaja na nizko raven. Trenutna odločitev lahko zavedno zapečati našo usodo. En sam neuspeh pri premagovanju pušča dušo nezaščiteno. Ena slaba navada, ki se ji nismo odločno uprli, bo prerasla v jeklene okove in uklenila celotnega človeka. Mnogi so v skušnjavi prepuščeni sami sebi, ker nimajo Gospoda pred seboj. Kadar dovolimo, da se naša zveza z Bogom prekine, ostanemo brez zaščite. Niti vsi vaši dobri nameni in odločitve vam ne bodo pomagali, da bi se uprli zlu. Morate biti ljudje molitve. Vaše prošnje ne smejo biti malodušne, priložnostne in občasne, temveč iskrene, stanovitne in neprestane. Pri molitvi ni nujno vedno klečati. Navadite se pogovarjati z Jezusom, ko ste sami, ko hodite in ko opravljate vsakdanje delo. Srce naj se stalno dviguje v tihi prošnji za pomoč, luč, moč in spoznanje. Vsak dih naj bo molitev.
Kot božji služabniki moramo oditi k ljudem tja, kjer živijo in so obdani s temo, pogrezneni v pregrehe in umazani s pokvarjenostjo. Toda dokler so naše misli pri njem, ki je naše sonce in naš ščit, naših oblačil ne bo moglo omadeževati hudobnost, ki nas obdaja. Ko rešujemo ljudi, ki drvijo pogubo, ne bomo osramočeni, če bo Bog naša opora. Kristus v srcu, Kristus v življenju, to je naša varnost. Ozračje njegove navzočnosti bo napolnilo dušo z gnusom do vsakega zla. Naš duh se lahko tako poistoveti z njegovim, da bomo v mislih in namenu eno z njim. Z vero in molitvijo je Jakob iz slabiča in grešnika postal božji knez. Tako lahko postanete ljudje visokih in svetih namenov, plemenitega življenja, ki nikakor ne bodo odstopili od resnice, dobrega in pravičnosti. Vse nas pritiskajo nujne skrbi, bremena in dolžnosti, toda kolikor težji je vaš položaj in težja so vaša bremena, toliko bolj potrebujete Jezusa. Zanemarjanje javnega čaščenja Boga je resna napaka. Prednosti bogoslužja ne smemo jemati lahkotno. Tisti, ki obiskujejo bolne, pogosto ne morejo izkoristiti te prednosti, vendar morajo biti previdni, da ne bi po nepotrebnem manjkali pri bogoslužju v molitvenem domu. Bolj kakor v katerem koli posvetnem opravilu je uspeh v služenju bolnim odvisen od duha posvečenja in samopožrtovalnosti, s katerim se opravlja to delo. Nosilci odgovornosti morajo biti tam, kjer bodo pod močnim vplivom Božjega duha. Čutiti morate toliko večjo željo po pomoči Svetega duha in spoznanju Boga, kolikor večje odgovornosti imate kakor drugi. Nič ni v našem delu nujnejše kakor praktični sadovi občestva z Bogom. Naše vsakdanje življenje mora pokazati, da imamo mir in počitek v zveličarju. Njegov mir bo v srcu žarel z obraza. Njegov mir v srcu bo žarel z obraza. To bo dalo našemu glasu prepričljivejšo moč. Občestvo z Bogom bo oplemenitilo značaj in življenje. Ljudje bodo spoznali, kakor so spoznali pri prvih učencih, da smo bili z Jezusom. To bo delavcem zagotovilo moč, ki je ne more dati nič drugega. Nihče si ne sme dovoliti, da bi mu primanjkovalo te moči. Živeti moramo dvojno življenje. Življenje razmišljanja in dejanja. Življenje tihe molitve in resnega dela. Moč, ki jo dobimo po občestvu z Bogom in je združena z resnim naporom, da navadimo um pozornosti in skrbnosti, nas bo usposobila za vsakdanje dolžnosti in ohranila mirnega duha v vseh okoliščinah, če tudi so še tako težavne. Mnogi v težavah menijo, da se morajo obrniti k pozemskemu prijatelju in mu zaupati svoje težave ter ga prositi za pomoč. V težavnih razmerah njihovo srce napolni nevera in pot se zdi temna. Ves čas pa stoji poleg njih mogočni svetovalec vseh časov in jih vabi, naj mu zaupajo. Jezus, vzvišeni nosilec bremen, pravi: "Pridite k meni vsi utrujeni in obremenjeni, in jaz vam bom dal počitek." Ali se bomo obrnili od njega k nezanesljivim ljudem, ki so prav tako odvisni od Boga, kakor mi sami? Morda se zavedate pomanjkljivosti svojega značaja in omejenih sposobnosti glede na veliko delo. Toda če tudi bi imeli največje umske sposobnosti, ki so bile kdaj dane ljudem, to ne bi zadoščalo za vaše delo. Naš zveličar je rekel: "Brez mene ne morete ničesar storiti. Vse sadove prepustimo Božjim rokam. Karkoli se zgodi, se oprimite njega s trdnim in vztrajnim zaupanjem."
pri vašem delu, pri druženju v prostem času in v vseh medsebojnih odnosih naj bo vsaka zveza, ki jo sklenete, začeta z resno in ponižno molitvijo. Tako boste pokazali, da častite Boga in Bog bo počastil vas. Ko ste malodušni, molite. Ko ste obupani, ne govorite tega ljudem. Ne zasenčujte steze drugih, temveč vse povejte Jezusu. Iztegnite roke po pomoč. V svoji nebogljenosti se izročite neskončni moči. Prosite za ponižnost, modrost, pogum in rast v veri, da bi lahko videli luč v Božji luči in se veselili v njegovi ljubezni. Ko smo ponižni in skrušeni, smo takšni, da se nam Bog more in hoče razodeti. Zelo je zadovoljen, kadar razmišljamo o preteklih dobrotah in blagoslovih in zato nam podarja še večje. On bo več, kakor izpolnil pričakovanja tistih, ki mu popolnoma zaupajo. Gospod Jezus natančno ve, kaj njegovi otroci potrebujejo, koliko božanske moči bo moral določiti za blagoslov človeštva. Zato nam bo podaril vse, kar želimo uporabiti za blagor drugih in za požlahnitev svoje duše. Manj se moramo zanašati na to, kar lahko naredimo sami, in bolj na to, kar lahko Gospod stori za nas in po nas. Niste se lotili svojega dela, marveč opravljate Božje delo. Izročite mu svojo voljo in pot. Ne pridržite si ničesar in v ničemer ne popuščajte samemu sebi. Spoznajte, kaj pomeni biti svoboden v Kristusu. Zgolj poslušanje pridig iz sobote v soboto, večkratno branje svetega pisma ali razlaganje in primerjanje vrste z vrsto ne bo koristilo niti nam, niti našim poslušalcem, dokler teh svetopisemskih resnic ne odtkemo v svojo osebno izkušnjo. Um, volja in čustva morajo biti pod nadzorom Božje besede. Tako bodo po delovanju svetega duha navodila Božje besede postala življenjska načela. Kadar prosite Gospoda za pomoč, častite svojega zveličarja z verovanjem, da ste prijeli njegove blagoslove. Vsa moč in modrost sta nam na voljo, le prositi moramo za to. Stalno hodite v Božji luči. Dan in noč premišljujte o njegovem značaju. Tedaj boste gledali Božjo lepoto in se veselili v njegovi dobroti. Vaše srce bo žarelo, ko se boste zavedli njegove ljubezni. Dvignjeni boste, kakor da vas nosijo večne roke. Z močjo in lučjo, ki jo podarja Bog, boste lahko dojeli in dosegli več, kakor se vam je prej sploh zdelo mogoče. Kristus nas vabi. Ostanite v meni in jaz v vas. Kakor mladika sama od sebe ne more roditi sadu, če ne ostane na trti, tako tudi vi ne, če ne ostanete v meni. Kdor ostaje v meni in jaz v njem, ta rodi veliko sadu. Zakaj brez mene ne morete ničesar storiti? Če ostanete v meni in moje besede ostanejo v vas, prosite karkoli hočete in se vam zgodi. S tem se bo oslavil moj oče, da obrodite veliko sadu in tako boste moji učenci. Kakor je oče mene ljubil, sem tudi jaz ljubil vas. Ostanite v tej moji ljubezni. Niste vi mene izvolili, temveč jaz sem izvolil vas in postavil sem vas, da greste in obrodite sad, in da vaš sad ostane, da vam da oče, karkoli ga boste prosili v mojem imenu. Glej, pri vratih stojim in trkam. Če kdo sliši moj glas in odpre vrata, vstopim k njemu in večerjo bom z njim in on z menoj. Njemu, kdor premaga, dam skrite mane in mu dam bel kamen in na kamnu zapisano novo ime, ki ga ne pozna nihče, razen kdor ga prejme. Njemu, kdor premaga,
dam jutranjo zvezdo in zapišem na ime svojega Boga in ime mesta svojega Boga in svoje novo ime. Kdor zaupa v Boga, bo lahko dejal skupaj s Pavlom: vse morem v njem, ki me krepča. Ne glede na to, kako velike so napake ali neuspehi iz preteklosti, se lahko z Božjo pomočjo dvignemo nadnje. Z apostolom Pavlom lahko rečemo: eno pa delam. Pozabivši, kar je zadaj, a vzpenjajoč se po tem, kar je spredaj, hitim proti cilju za darilom nebeškega Božjega poklica v Jezusu Kristusu.